Družba GEN-I je v letu 2015 dosegla 1,7 milijarde evrov prihodkov in 39,7 teravatnih ur prodane energije na 22 evropskih trgih ter začela postopke za združitev z družbo Elektroenergija. Letos pa tudi praznuje 10. obletnico poslovanja. V 2006, ko smo začeli, je bil GEN-I prodal približno 2 teravatni uri letno, imel je 100 milijonov evrov prihodkov in 20 zaposlenih. Danes imamo skoraj 300 sodelavcev, imamo skoraj milijardo 800 milijonov prihodkov in prodali smo 40 teravatnih ur, spravi 20-krat več kot pred 10 leti. Golob je napovedal tudi prodor na azijski trg. Azija je električno zelo daleč, a naši trgovci so v vsaki gospodarski delegaciji v Iran zraven in tudi eni bolj propulzivnih, tako da z nekaj sreče bomo verjetno tudi prvi uvoznik električne energije iz Irana za Slovenijo. Po besedah direktorja GEN Energije Martina Novšaka je skupina GEN leto 2015 končala s 15,3 milijona evrov čistega dobička, kar je sicer precej manj v primerjavi z rekordnim letom 2014, ko je ta znašal 29 milijonov, vendar je ob upoštevanju nizkih prodajnih cen električne energije na trgu, lanske podpovprečne hidrologije in ob lanskem remontu nuklearke izid zelo dober, je ocenil Novšak, ki je podal še nekaj dosežkov lanske leta. Podaljšali smo življenjsko dobo NEK, dogovorili se s Hrvati, tudi na skupščini, tudi na meddržavni komisiji, kar je za Slovenijo okoli 2 milijarde dodane vrednosti in tudi nekaj takega za Hrvaško. Pomemben dosežek seveda je tudi, da smo zastavili na nek način našo strategijo razvoja naprej, da seveda se pogovarjamo o načinu delovanja tudi bodoče z našimi partnerji, da smo investicijsko dejavnost pravzaprav ohranili kljub tem nizkim cenam, da gre hidroelektrarna Brežice naprej v izgradnjo po planu, da se seveda rešuje tudi finančni del za infrastrukturo in da seveda smo naredili tiste modifikacije in izvedbe nadgradnje v NEK-u, ki so bile planirane. Ravno tako pa seveda, da smo zastavili pogodbe za pravzaprav že v letošnjem letu za zamenjavo plinske turbine v hidroelektrarni Brestanica. Nizkim cenam električne energije na evropskih borzah so se prilagodili z racionalizacijo poslovanja in dosegli, da investicijska dejavnost ne pojenja. Je pa res, da seveda iščemo vire kapitala druge oziroma kredite, kar pomeni, da dolgoročno seveda bo problem držati tak tempo investiranja. Novšak je komentiral tudi splošno stavko v energetiki, kateri se drugi steber, med katerim bdi GEN Energija, ne pridružuje. Kot je dejal, energetiko v prvi meri sestavljajo elektrarne, oprema, zelo pomemben del pa so ljudje, torej njihovo znanje, motiviranost, izkušenost. Nisem pripadnik tega, da se število ljudi zmanjšuje na horuk način, ker bo s tem trpela kvaliteta obratovanja teh objektov in na koncu tudi ekonomija ali pa tudi ekologija. Zato mogoče ne spada, moje mnenje je, da si treba sindikati dogovarjati, pogovarjati z ljudmi, ker brez njih ne moramo obratovati teh objektov, ni zanesljive oskrbe. Seveda pa treba tudi soft metode izkoriščati za optimizacije, tako poslovanja, število ljudi, stroškov in tako naprej. Zaradi stavke naj ne bi prihajalo do redukcije električne energije. Slovenija je močno povezana, to tudi Eles zelo močno razlaga. Slovenija je na redki držav, ki ima izredno močne daljnovode, povezave, je v srednjeevropskem prostoru povezana na sever, jug in vzhod. Sever, zahod pa vzhod, ni še z Mađarsko, ampak lahko rečemo tudi z Mađarsko močno preko Hrvaške. Tako da ni problem dobiti energijo. Ni problem trenutno zagotoviti električno energijo. Zanesljiva oskrba na dolgi rok pa je odvisna od domačih virov, je še poudaril Novšak.